Tako kot vsako leto smo tudi letos na Srednji elektrošoli in tehniški gimnaziji obeležili Evropski dan tujih jezikov. Tokrat je bil 26. september popestren z glasbo. Dijaki so med odmori v šolski avli pred knjižnico igrali in peli nemške, angleške in francoske pesmi, ter tako pokazali gledalcem, ki jih ni bilo malo, svoje talente in znanje tujih jezikov. V eni od učilnic pa je potekal nekoliko drugačen pouk. Profesorice, dijaki in ravnatelj so skozi celoten dan dijakom predstavljali glasbenike in glasbo tujih jezikov. Dijaki so se preizkusili tudi v reševanju nalog in petju. Praznovanje smo končali z zaključno prireditvijo, s petjem, igranjem na inštrumente in recitiranjem pesmi tako v angleščini, nemščini, francoščini kot tudi v slovenščini. Evropski dan jezikov je tako napolnil hodnike in srca dijakov ter profesorjev z glasbo in jim pustil nepozaben vtis. Kako ste prišli do ideje za takšno popestritev današnjega dne? Vsako leto se pogovarjamo, nekako skupaj oblikujemo idejo, kar porodila se je. Ni posebnega razloga, ampak všeč nam je bila ideja, da bi bila letos glasba. Koliko dijakov je sodelovalo pri projektu in kako so potekale priprave? Težko rečem, koliko je bilo dijakov, vsekakor veliko. Po moje okrog 30. Vse skupaj, ne, z nastopajočimi. Kakšen se vam zdi pomen učenja tujih jezikov? Dokazano je, da znanje tujega jezika in pa vseh teh jezikov razvija tisti del možganov, ki človeku pomaga tudi na ostalih področjih. In veliko krat je bilo rečeno na današnji prireditvi, kako odpira znanje tujega jezika pot tudi na ostalih področjih. Jaz bih temu dodal to, kar sem ravno kar rekel. Se pravi, znanje tujih jezikov tudi razvija tiste spretnosti, ki vam bodo koristile na ostalih poklicnih potih. Vam je všeč današnje dogajanje? Podpirate take dogodke? Super, ker ko smo se pogovarjali, se nisem mislil, da tako izpadlo in že poživitev teh pustih hodnikov ob odmorih je tako popestrila, da bom predlagal, da bi mogoče to postala stalnica.